Eli, pozdrav, danes smo tukaj s posebnim razlogom in sicer nam bo trener Nec pokazal en trening, ki je primeren za otroke od 6. do 15. leta starosti. Zdravim pa kratka seveda delate tudi starši za motivacijo, tako da Lili, Zala pa jaz smo pripravljeni, Nec se pa predajam besedo. Hvala, Nastja. Jaz predlagam, da kar začnemo z ogrevanje. Ogrevanje je pomemben del treninga, saj s tem v bistvu ogrejamo, v bistvu dvignemo telesno temperaturo. Tako da prvo bomo kar krožili z rokami, naredimo 10 krožen z rokami naprej. Tako, ker krožimo, velike zamahe delate, ker gremo Lili, velike zamahe, večje zamahe, tako, super. Pa gremo še nazaj, ker 10 zamahov nazaj naredimo, super vam gre, to, ker še, super. Še 3, ajde, 2, 1, super. Naslednja vaja imamo jumping jack, se pravi, gremo skupaj na razen z rokami, tako, ja, super. To, skupaj, tek, vsakič lahko narediš plosk, Lili. Tak, to, super. Še 20 sekund, še. To, kar še. Delamo. 5, 4, 3, 2, 1, superca. Evo, zdaj bomo ponašali žabico, se pravi, naredili bomo žabje skok. Se pravi, skočimo v žabico, gor, v žabico, gor, v žabico, gor. Vsakič se dotaknemo tal. Gremo, Lili, ajde. Skočiš v žabico, skačemo gor. Tak, super. Mogoče si zala lahko mičke bolj pokončno, da ne greš tako naprej z glavico, da se ne boš udarila. Zdaj je tako pokončno, si tako žabica skače. Ajde, še 2 skoka naredivo. Super, evo, zdaj gremo pa skakati samo po eni nogi. Se pravi, skačemo po eni nogi, da vidim, koliko imate ravnotežja. Wow. Ker skačete še, to. A vama je v redu, vam je v redu? Ja. Ja, super, še. Skačemo. Ajde, še do 10 preštej, Lili. 10 preštej, pa gremo na drugo nogo. Ajde, še. Ker 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Zdaj pa samo zadržimo, nič ne delamo, samo zadržimo ravnotežje. Pa če se dotakneš z drugo nogo na tla, moraš narediti en počep, ok? Tako da pazite, še držimo ravnotežje, še. Ajde, ajde počep. Kazen počep, tak, ja. Ok, zdaj gremo pa z drugo, skačemo z drugo nogo. Še. Ajde, še gremo. 3, 2, 1 in zadržimo. Tisko stopi na tla. En počep boš naredili, Lili, ajde. Ker počep. Še. Ok, super. Zdaj se bomo nadihali. Rečemo, da smo se zdaj ogreli. Naredimo globoko dih, roke damo nad glavo. Pa gremo v izdih. Da malo srčni utrip pade nižje, spet globoko dih, pa izdih. Super, evo, zdaj smo se ogreli, zdaj gremo pa na glavni del treninga. Prva vaja je, da bomo hodili kot medvedki, se pravi medvedja hoja, kako hodi medved. Tak, ja, super, evo, ampak ne bomo šli tako fejst naprej, samo malo naprej gremo, pa malo nazaj. Kolena so čim bližje podlage, prav? Čim bližje podlage. Tak, še, Lili, malo niže, dej bok. Kolena so bliže tal, bliže so k tlem, tako, super. Ok, zdaj pa gremo kar v počep pozicijo. Hop, pa držimo to pozo. Tako, kar osedemo se. Tak, zdaj pa lahko pogledamo proti stropu, damo eno roko med noge, pa damo nazaj dol, pa gremo na drugo, pogledamo, pa nazaj, kar niže so sedli, Lili, kar osed se dol. Tak, pa sedaj pogledamo proti stropu, pa nazaj dol, pa proti stropu, pa nazaj. Ok, malo se nadihamo zopet. Naslednja vaja so pa vojaški poskoki. A je v redu? Ja. A je hudo? Ok, vojaški poskoki, naslednja vaja, kar pomeni, da skočimo v zrak, se uležemo lepo na tla, pa skočimo v žabico, pa zopet gor in spet se uležemo na tla. Tak, skočimo žabico, pa gor. Ajde, punci, da vidimo. Bravo, Lili. To, super, Lili. To, kar ulež se na tla, kar uležemo se na tla. Tak, pa skočiš v žabico. To, super vam gre. Ajde, še 3. Zale, prešteješ do 3, ko prešteješ do 3 je konec. Ajde. 1, še grema. 2, še enega. 3, superca. Naslednji izziv. Zdaj imam pa en ful tak dobro izziv. Plank ste že kdaj počeli, Nastja? Ja. Ja? Ajde, da vidim, kak je plank. Smo napredne. Pokaži, kak je plank, Lili. A pa Zala, kak se plank deska slovensko izvaja. To. No, in zdaj bomo držali to čim dlje.
Da vidim, kdo čim dlje zdrži. Ajde, če zdržimo minutko, smo zelo dobri. Jaz sem tako obrnil. Ker gremo. Ker še, super vama gre. Ritko malo nižje daš, Lili. Tak. Bravo. Pa pomahaš ta mamici. Tak. To. Evo, smo že 20 sekund. Še malo imamo, še malo imamo. Kak je bilo danes v vrtcu po šoli? Fajn. Kako vam je pa trening? Fajn. To. Evo, še malo, še malo, še malo, še malo. Zdaj, če hočemo, da nam je malo teže, lahko gremo nazaj na zapestja. Se kar na zapestja. Tak. Še malo, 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 še malo. Pa gremo nazaj na komovce. So mi dobre. To, še 10 sekund malo. Ajde, gremo spet na dlani. Še malo, superca, pa nazaj. Ajde, še enkrat isto to naredimo. Gremo na dlan. Tako, pa nazaj dol. Ok. Superca. Zdaj gremo pa v to pozicijo. Malo se nadihamo. A vama je zabavno? Ne. Ja. Ok. Zdaj gremo pa na naslednjo vajo. Se pravi, ta vaja se pa imenuje tlak. Kaj pojete v to pozicijo, punci? Tako. Zdaj pa stopimo z eno nogo gor. Pa se ostanemo. Pa z eno s kolenom na tla. Pa z drugo koleno na tla. Tako, pa spet stopimo. Stopimo. Pa dol. Evo, zdaj pa naredimo 10 ponovitev. Lahko imamo roke kar na boku. Super, Lili. Tako. Pa gremo gor. Tako. Ajde, še 3 naredimo. Še 2. Zdaj malo hitrej, da vidim, če lahko malo hitrej to delate. Ajde. Kar gremo, kar. To, kak ste super, bravo. Ok. Naslednja vaja so pa počepi. Velikrat se počepnemo na dan, vsakeč, ko se sedemo nas za, v bistvu, za računalnik, v avto, na WC školko, naredimo počep. Fajn pa je, če naredimo pravilni počep, kar pomeni, da damo stopala rahlo navzven, kolena grejo navzven, roke naprej in gremo navzdol. Tako, zdaj pa vsak naredi 10 počepov. 3. Super, punce, kako ste videli, dobro. A ste vas že učili počepe, doma tako pravilno delate? Ja, so, ne? Se malo gofali. Ja, ja. Mama se hvali. Super. Še 2. Še 1. Ok, zdaj gremo pa kačo. Zdaj pa naslednja vaja je pa kača. Se pravi, smo v stoječi poziciji. Se lepo odplazimo naprej. Zadržimo. Pa nazaj gor. Ok, te vaje rečemo kača. Gremo? Ajde. Gremo vsi naenkrat, da bomo isto. Tako, zadržimo, pa gremo nazaj gor. Ajde, še 4 naredimo. Gremo naprej, zadržimo, pa gremo nazaj. Še 3. Naprej, super, punci. Še 2. Še 1. In gor. Malo se nadihamo zopet. Dihanje je pomembno, da malo pade srček, da ne bote hiter srček bil. Ok, zdaj bote pa nekaj delali v paru. Okay. Se pravi, šle bote obe v tist plank, to, ko smo prej naredili. Jaz pa Nastja bova par, pa videl bote par. Gledate se drug proti drugi, tako da ste tako obrjeni, ker po strani bote obrjeni. Tako, gremo v plank. Takole, punci, vidite? Ker druga proti drugi, glavica proti glavici. Glavica proti glavici. In zdaj bomo jaz pa Nastja pokazali, ali? Nasproti, da ste si. V bistvu, da imate tukaj obje rokice, pa imate jaz skupaj glave. Veš, kaj mislim? Tek se obrni. Tek, ja. Zdaj, še pa ti proti zari obrni. Ne, obrni. Klik drugač. Klik proti nje. Tako. Zdaj pa držimo to. Zdaj se bomo pa dotikali z nasprotno roko. Le tako. Se dotaknemo. Pa nazaj. Vsakeč je ena. Tek, hop. A to se te prvi ti, ali istočasno? Istočasno, ker istočasno gremo. Super, še vsak 3 naredi. To. 2. Še zadnji. Evo, superca. Wow. A je težko? Se že kaj smačno? Čist malo je težko, čist malo. Ok, zdaj bomo pa naredili še zadnjo vajico. Na koncu smo že. Zadnja vajica je pa strešica. Se pravi, to pa je podobna vaja, ko stoja. Zdaj, samo naprej se odplazite, nagnete se naprej in samo držite to pozicijo.
Se pravi, smo na prstih, na nogah, pa držimo, se nagnemo naprej, pa držimo, pa držimo. Še 20 sekund držimo. Še malo, še malo, punci, še malo, še malo. Tek, še gremo. Čim više boke, čim više, tek, ja. Še, super, ste, glavico vmes, glavico vmes. Tek, ajde, 5, 4, 3, 2, 1, bravo. Evo, en aplauz bomo naredili. Povejte, povejte, je bilo v redu? Ja. Ja, super. Evo, to je pa tudi iz naše strani vse. Zdaj pa fajn trenirite doma. Fajn trenirite doma. Čau. Čau. Pomahite. Čau.